Pometamo doma. Doma. Pometamo po slovenski glasbeni sceni na 97,3. V današnji oddaji Pometamo doma, pometamo po slovenski glasbeni sceni, je z nami Kog band z Dolenjske, no in z mano v studiju je Otmar, kitarist tega benda. Otmar, živjo, lepo zdrav. Lepo zdrav, Gorenjska. Tole, kar smo ravno kar slišali, je na skladba z vaše plošče, prva po vrsti, Reci dan, sicer pa ima plošča naslov Pridi z mano. Kaj več o bendu najprej mogoče? No, tako, mi smo sicer Dolenjci, Novomeščani, vsi, štiri člani, Otmar, Zlatko, Matej in Peter. Tipičen rock band, štirje se pravi. Začeli smo pred parimi leti kot čist osnovni cover band jugo-rock glasbe. Igramo in pojemo v bistvu vse, kar ni angleškega, tega se pač malo držimo. Ne? Vse, kar je bilo nekdaj v jugi, recimo narejenega, kakorkoli približno dobrega. Ne? No, ampak ste pa spotoma pa delali, tudi ustvarjali te svoje komade in vse jih je nabralo za eno ploščo. Ja, in, igramo, se pravim, nekje imamo za sabo že nek 300-400 špilov verjetno, ne? V teh parih letih se to nabralo. Naenkrat se nas začeli klicati povsod in smo pač sami se odločili, da že zle, smo že band, ne imamo še svoje ploščo. Ne? To smo imajo vsi, že tisti, ki nimajo špilov, imajo plošče, mi pa bi skoraj mogli. No, ampak ta jugo scena še vedno zažge, ne? Ja, predvsem nismo jugo nostalgiki, to nas ne zanima, ne, v tem smislu. Usmerimo se samo na glasbo. Strogo glasba in je, pač živa scena pa je zelo, to so ponarodili na pol komadi, ne. Ljudje jih poznajo, mi tudi, in delamo priredbe in imamo v bazi skoraj 100 komadov, recimo, narejenih, ne. Igramo od naših, recimo, od Kristina Predina, ne vem, Dan D sploh, so naši, ne, Dolenjci tudi, ne. Tako. Ko ste snemali tole ploščo, ste to posneli vse naenkrat, ali je zadeva nastajala počas, komad po komad? Stvar je nastajala v treh letih, v bistvu. Snemali smo v RSR studiju v Novem mestu, pač ne bi bil to najboljši studio, ne, pri nas, ne, sicer, ne, okay, ne znamo cent, ampak je res dober, no. Pa smo se počutili, šli se nam na roke, ne, ker smo delali pač po etapah, po dva komada, ko nam je pač šinila ideja, smo šli v studio in nekaj naredili. Ne. Maras Tomaš, se po Sloveniji ga pozna, nam je ful pomagal, tako da, evo, izdelki tukaj. Pisali smo sami vse, v glavnem. No, to me je ravno zanimalo, kako nastajajo ti komadi. No, Roman Zopančič, no, ved, ga poznate nekateri, no, Kočevar, on je mi naredil dva komada sicer, ne, že prva dva so Pravljica in Bjelina. S tem smo mi začeli v bistvu. On mi je najprej pomagal, da nam je štart neke smernice, pa smo mi po svoje naprej. Ne. Tako da je hvala njemu predvsem, ne, ful. Z nami je v studiju še vedno Otmar, kitarist skupine Kog band z Dolenjske in predstavljava ploščo, ki so ji dali naslov Pridi z mano. Če se še enkrat vrneva k samemu nastajanju glasbe, odkot počrpate te naslove? Življenjske izkušnje, ker noben od nas ni več tinejdžer, ne? Smo kar že fanti tam, no, poprečil bendi tam krepko če 40, ne? Tako, igrali smo po razno razi zasedbo, tudi že pred tem Kog bandom. Tudi narodnjaki smo bili in punkeri, vse je bilo, ne, v bistvu. Ampak šli smo v neko enostavno zadevo, pač pobereš naslov in tudi komad napišeš iz nekih, ko bi rekel, res nekih izkušenj, ajde, recimo, ne. Predvsem pa se vse tako enostavno, ne, kaj smo komplicirali. Ne, ne, pa je, se mi zdi zanimivo, no, ko sem prvič poslušal tole ploščo, sem dobil tako en tak eno pozitivno vibracijo, da ja, mi smo, gre glasba v šesa, da je narejena tako pa, tudi tako musko igramo, ne, se je, predvsem poberamo musko, tudi to, ne našo lastno, da te cover komade, ki igramo, to je vse čim bolj veselo. Uhum. No, benga morenje, če se le da, kaj morenje imamo že doma dosti. In po časopisih in po medijih in kaj vem kjer. Kako pa pol te komade recimo upletete na špilo, na nastopu, jih preigravate ali... Nikakor se narinemo s svojimi komadi, ker, tako pravim, ne se stvar prej prime druge, ne glih na špilo, no. Radi ste tisti, ki lahko pomagate ali pa tudi ne, recimo, da se glasba prime, ne. Moram priznati, da se nas zelo prej postojili Slovenije, no, in tudi na Gorenjsko res nismo računali, no, vam pošteno povem, in ste nas tako presenetili, se nekaj, to pa moramo imeti takoj na intervju, če se le da, ne. Super, fajn. Z veseljem, super. Ni problem. Ja. Kog band, odkud ti mi? Zlatko Petković, on je sicer ta prvi kitarist benda, no, oni najprej
začel sam s bobnarjem. In ste rekli, boste Krkok duo. No? In potem nastal to Krkok band iz tega počas. Počas smo kapljali zraven, no? Tako bi rekel. Da. No, rekel si prej, da nisi samo kitarist, da še neke druge inštrumente igraš zraven. Ja, ste vsi tako malo še več, ja, več inštrumentalisti. Prav, klaviatura nobeno nas ne obvlada, niti je nimamo. Ne? Tako sem pol vključil noter orgelce, tamborice, take inštrumente malo drugačne bi rekel, da za popestritev pač glasbene podlage. Ne? Raja, komad, ko smo ga malo prej slišali, je malo drugačen od našega konteksta, sicer šli smo v neki belokranjski melos, tudi pojmo v belokranjskem narečju, kar nam je zelo, sicer Bela krajina nam je zelo pri srcu, smo se zelo blizu Dolenci, Belokranjci. Tudi tam smo zelo dobro sprejeli na teh vinskih vigradih, jurjevanjih in tako naprej, teh velikih preditvah, ki smo vedno gostje. In smo delili belokranjsko pesem, bi rekel. No. Sicer je malo zveni, malo malenkost Irish, ajde, ampak je belokranjska. Mm-hmm. Tako. Je pa to naše besedilo, absolutno. Ne. Imate še kaj komadov pripravljenih, kje na zalogi, da mogoče bo enkrat že druga plošča, čeprav je ta še aktualna? Imamo že, ja. Zdaj, delamo naprej, imamo že neštere, so že v pripravi. Tako da bomo, zdaj smo dobili volo in zagon. No. Ta zadeva se dobro parjela povsod. Tako, delamo v lastni založbi, tako da, fajn, no. Vitek, tak, mreko, enostaven, niste komplicirali, imam občutek, da v vašem bendu se ne komplicira. Pa ne se tako malo komplicira, da se skoraj premalo komplicira. To bi se moglo mogoče kdaj kaj več. Tako je, ne, radio sicer pove svoje in te predstavi, ne, predlagam pa, tudi sam vidim recimo, da pa dok ne slišim zadeve v živo in me nobena stvar ne prepriča. Tako da, če boste imeli priliko nas slišati, pridite, boste sami ocenili mogoče najbolj, kaj smo pravzaprav. Ne. No, rekel si prej, da na Gorenjsko niste računali, kako je pa z nastopi na Gorenjskem, je kakšen bil ali pa bo ja, mogoče? Je bil, jaz pa recimo, bil je zbor oldtimerjev, Volkswagner recimo smo imeli, v Lescah je bil, jelo, in Delani. Glede na to, da ste jugorok band recimo, da imate jugorok musko, vas tudi kaj čez mojo zanese? Ne, nekako... Zaenkrat ni bilo potrebe, da bi šli še kam drugam, no razli smo šli meni dol na morje igrati recimo, ne? Tam, ki hodim dol na morje, te domačine poznali, sem nas povabili dol v kuklico. Drugač pa, zaenkrat ni bilo potrebno, ker smo res, precej smo zasedeni, ampak se zmeri najde luhna na sicer. Poslušate oddajo Pometamo doma, z mano v studiju pa je Otmar, kitarist Kog benda. Otmar, še to me zanima, imate kakšno spletno predstavitev benda, se vas da kaj počekirati? Je, čisto enostavno, kogband.tk. Gor pa najdemo vreden kontakt z vami pa... Ja, vse to, ja. Tudi naši komadi se gor lahko tudi poberete dol, če vam komu paše, recimo, ne. Potem imamo vse gor v bistvu, na kar pa še je v nas, ne. Uhum. Kakšen video spot pripravljate tudi za tole plaščo? Ja, tudi zdaj imamo liho v dogovor, ne bi naredili prvi video spot v Sloveniji v neki 4K, če sem prav povedal, neki tehniki. Ne vem, kaj to pomeni. To je nekaj več kot 3D. Nam je to ponudil pač Studio Vrtinec, se imenuje firma, dela pa za velike svetovne firme in je rekel, da se še na tem področju probo kamere, kako mu delujejo. Ok, ne, pa na nas proba, no, da vidimo. To bo za katero skladno? Daj mi mer. Daj mi mer. Daj mi mer, čisto enostavno, tako mat, naslov Daj mi mer, naslov pove vse. Kaj pa kakšni festivali? Dobro, v Sloveniji prav veliko takih festivalov ni, ampak sem in tja pa se pojavite, kot vem. Ste že bili, pa verjetno še imate kakšen interes? S festivali imamo že, imamo recimo precej slabe izkušnje še iz prejšnjih bendov, smo bili še recimo dva od, no, so bila zelo dejavna, od dobrih recimo medijsko, oziroma ja, ok, medijsko odzivnih ansamblih v Sloveniji, narod zabavne glasbe govorim, in sva se takoj odločila, da na festivale ne greva v teh zasedbi. Te tekmovalne festivale, ne? Nekakor ne, ker sva začutila že tudi takrat predvsej nekih krivičnosti in nepravilnosti, ki so se dogajale in sva rekli, na ta način pa ne gremo z našo promocijo, nikakor ne. Na tak način, mi z nikomu ne tekmujemo. Nočemo biti tekmovalni, sploh pa ne v glasbenem smislu. Če ti stvar všeč, ti je, če te niti pač ni. In da bi se tekmoval recimo z nekim ansamblom podobnim naše zvrsti, je to krivično do njega in do sebe in kakorkoli že, vsak da od sebe največ. Muzika ni tekmovanje. Festival v smislu, ne vem, Roko Točica, to pa je, ne? To je drug festival. To ni tekmovanje. To je tekmovanje metanje v blato, recimo, paralelne igrce, pač ko se dogaja. Tam smo bili lani, ja, super, fajn, no, dober festival je bilo. Rekla so, da igrate te jugo rock coverje, ne? Okay. Kako publika sprejema to? Ja. Dolenci žgejo. Šli smo, Zlatko Petković, on res ni Slovenc, ne? Okay. Sicer je rojenčel, ampak ni, ne?
In njemu to predvsem mu res mu leži, ko bi rekel, ne čud se mu, se njemu se res ne čud, da ni Slovenc, recimo, in da je Slovenc krati, ne, ajde, in tak, ko bi rekel, tudi Tomislav Jovanović Štokac ni Slovenc, ne, pa je dober pevc, recimo, ne, pa maje ti, mogoče za moj okus, maje ti, ko bi rekel, južnaško govoreči, malo več feelinga za vokal. Jugo nostalgični rok, se pravi Bijelo dugme, Parni valjak, če malo našteva teh vaših kavrjev, v katero smer? Poberemo, mi imamo to možnost, da poberemo najboljše. Ne? In kar, kako se nam zdi najboljše, recimo. Ne? Mi enostavno dobimo ideje, recimo, kaj vem, komad od Parnog valjka, ga dobimo, pa se zmemo, katero komad bomo delali, in če nam ne gre od prve, ga nikoli ne igramo. Ker se nam ne bo nikoli usel. Nam se mora muska usezati, potem lahko dobro naredimo, ker imamo pač to možnost, lahko zbiramo. Ne? Te muske je zelo veliko. In potem je samo vaša naloga, da pač stvar realizirate. Ponostavimo si stvar. Sej, mogoče res ni to, zato smo manj ceni v teh glasbenih krogih, mogoče teh avtorskih. Ne? Ampak vse igramo za užitek, ne? Pa neko filozofska dognanja nova. Ne? Nikoli, nikdar nismo poskušali se kam poriniti. Nikoli in nikdar tudi to nočemo tega. Če nas pač to pokliče, za vse ne se odzovemo in to je to. So pa te pravi, ti festivali, motozbori, razne prireditve, ne vem, kaj mogoče to, ker nismo škodljivi nikomor, mogoče zaradi tega. Noben ga ne užalimo, v nobenem smislu, nočemo, ne. Dobro, jaz upam, da Kog Band, da bo šibal svojo pot še naprej. Ja, predvsem vesele, sem to sporočil, vesele, pa merno plitvo dihanje, pa velik spanja. Upam, da boste še kakšno tako le simpatično ploščo posneli, kot je tale. Ja, mislim, da bomo še, ja. Pridi z malom. Zdaj bomo vola, ja. In na koncu bo tudi zavrtela naslovno skladbo, pravzaprav, pridi z malom, ne. Ja, tudi zanimivo, ja, spet tamborice nota, ne. Tak, malce, ko bi rekel, nostalgičen komad, tako božično večerni, ne, če slučajno, če si sam doma, ne, tako bi rekel, ne. Sede. Šmrc, ne. Ja, sede. Sede, ajde. Dobro, Otmar, hvala lepa. Hvala vam. Ne. Da si prišel z dolenjskega konca, da hvala, si nam predstavil tole plaščo. Mi se bomo potrudili, da bomo Kog Band čim večkrat zavrtel, pa da vam tudi tukaj na Gorenjskem odpremo kakšne koncertne vrata. Ma vse Gorenci so bili zmeraj fajn ljudje, vse štima. Okay. Bomo se razumeli fino, verjetno. Pometamo doma. Doma. Pometamo po slovenski glasbeni sceni na 97,3.